Da bo mehka, je treba narediti to. Evo, konec ni več. Lejte to, kaj da hek je naredila hobotnica mami. No, hrpuni. Lejo, čakaj dvihni. Ta me je namrtvala. Ok, gremo zdaj. Gremo. Čekaj, lahko daš tisto? Jaz sem hud morski plenilec, ampak vse, kar ulovim, tudi pojem. In ta moj današnji ulov je res nekaj posebnega. Ta hobotnica ima skoraj 2,5 kg. Vidite to, kak je ta lepa. In da bo res dobra, jo moram najprej zamrzniti. Če jo zamrznem,
bo čas kuhanja polovičen, zato da bo hobotnica mehka. Če bi jo dala tako kuhati, brez zamrzneti, bi potrebovala verjetno 4 ure, najmanj. Če pa jo zamrznem, bo v 1,5 ure kuhana. Zato jo operem in odstranim oči in usta in jo zamrznem za vsaj 24 ur. Zato jo bom skuhala. Odrežem oči. Takole. In odstranim usta. Iz te strani porinem ven. Takole. Vse ostalo, glavo sem že v vodi sprazena. In da sem jo nabodla. Se odrezam. Jo operem in pregledam, da so priseski čisti, da nima kamnjev, mivke. Jo malo odcedim in zamrznem.